Ne, se lahko staviš, ne? Če se ne vržeš dobro, ustaviš in ne. Ah, ni problem, če on ga malo nerviraš. Ja. Pa tudi trupom, kar pet noter v salto. Ne bi se tele še na 10 cm bolj naprej vrgil. Ne probe. Ja. To se je malo poševno noter vržeš. Veš, takoj te, že žoga te potegne naprej, ne? Jaz sem bolj eno, da to počel, da se pravim, naj tisto točko, ki... Ja, ampak nisi si vrgel naravnost, ampak je šla žoga malo poševno not, ne? Kar je vredo? Ona je šla... Glej, se pravim. Ne moš najdat, ne? Ampak tle nekje si, ne? Ja. Koj?